Dobro večer, lepo pozdravljam na Mestnem kinu Domžale, na prvi domžalski projekciji filma Jezdeca. Na ta film sem jaz še posebej ponosen, ker gre za domžalskega režiserja, sicer Dominika Mencer. Dominika smo imeli pred kar dosti leti že enkrat tukaj, in sicer na Noči kratkih filmov. In to v tistem letu, ko je njegov prvi kratki film Prespana pomlad na Festivalu slovenskega filma v Portorožu pobral cel kup nagrad. In zaradi tega, ker je bil kratki film tudi najboljši film festivala, pa dobil je vesno za najboljšo režijo in pa še kaj, so to pravilnik Festivala slovenskega filma spremenili, da kratki film sploh ne more več dobiti glavne nagrade. Ampak kakorkoli. Dominik je očitno bil na pravi poti, da je potem posnel tale super prvenec. Jezdeca, film Ceste, ki se samo deloma odvija v Domžalah, zanima me, če boste spoznali kje, zelo javno, zelo očitno, mogoče že malce pozabljeno mesto, prvenstveno pa se dogaja v Prlekiji. Dva odlična mlada igralca je angažiral za osrednji vlogi, in sicer Timona Šturbeja in pa Petjo Laboviča, in moram priznati, da sta zelo lepo upodobila en tak duh jezdecov v sedlu, na tak malo manjši, malo bolj navihan slovenski način. Na koncu smo napovedali, da se nam bo tudi Dominik pridružil pred veliki platno, pa vas moram žal razočarati, danes je zaseden, tako da škoda, se bo pa zato nam pridružil producent filma, Miha Čemec. Moram priznati, da je Miha tisti, ki je bil pri tem projektu mogoče še pred Dominikom udeležen, pa bo mogoče pol povedal, zakaj. Prijeten ogled želim, pa se potem z Miho spet vidimo tudi pred velikim platnom po zaključku filma. Hvala lepa. Prišel z osnovno idejo dveh mulcev, ki vzameta mopede ali motorje in se nekam odpeljeta. Pa boš mogoče malo povedal o genezi filma. Ja, jaz sem tudi iz enega tazga nekaj kraja, kot je Domžale, Grosuple. In je pa moj prijatelj to idejo vrstiti, da bi si naredil spolni ekspresa Harley Davidson, ko smo bili mulcima. Pa sem jaz nekako to idejo nosil, kako pač ubegant iz tega mehnega kraja in vse te stvari. Sem to idejo nosil dolg časa, pa sem pa, takrat, kaj sem videl Dominika film, ta Prespano pomlad kratki, se mi je zdel, da je, da tam sem odskriven tak lep humor, ki ni v prvi, ki ni na prvi liniji, ampak je nekje not. In mi je bil tukaj všeč ta film, da sem pa Dominik nekaj poklical, pa sem rekel, lej, ideja je taka in pa smo začeli razvijati skupaj. No. Od takrat naprej skupaj ta projekt je bilo pa to od leta 2015. Ja. Mm-hmm. Pa Dominiku se nekako poklopil, ker kakor sem razumel, on ni imel neke velike ideje, kaj početi po nem, kratkem filmu, se pravi, ni imel one ideje v svojem prvem celovečercu in je v bistvu to šlo z roko v roki pravzaprav. Ja, takrat je, takrat če ni imel se on s tistim filmom zaključval študij šele svoj, zdaj pa film
predvsem debitantski razvid ga traja kar nekaj časa in ta ideja je bila dost veliko zanimiva za vse. Smo ga začeli razvijati, mi smo takrat dobili pa tudi evropska sredstva za razvoj, pa ta React Award, pa sprejeti v Dominik na to delavnico First Film First. To je bila prva generacija te delavnice za prve filme, kjer so kar močni predavatelji, mi smo potem še delali, recimo Antonijeta Kosanovič je bila tudi tam, mislim, da sem jaz nekaj štiri filme naredil, dva produciral, tudi tega mož brez kredega je šel zdevan, tudi debitantski. Skratka so kar filmi, je bila dobra delavnica, veliko so jih tam naučili in je bila dobra podlaga za naprej, no, od scenarija do končne, do končnega piča, ki se je pa zgodil pol v Sofiji. Jaz sem tisti en teden nazaj prišel iz Sofije in tam je, tudi, tam je bil tudi na festivalu Film Jezdeca. To je bila ta cela pot. Potem smo se snemali, to je, kot ste bili, koprodukcija petih držav tudi. Snemali smo se na Hrvaškem, Nikola Koja iz Srbije del, ekipe iz Srbije, v Italiji smo delali neki post, pa Luka, so prej zgledatelji iz Italije. Pa se pa zgodil ta nesrečen COVID v resnici in kar je pa še bolj oteževalo zadevo, zatem, ker skladali so glasbo v Italiji, snemali smo jo v Mostarju, v enem dobrem studiju, pa v Roti studiju v Mostarju. Skratka, ta seveda teko produkcije bolj prinesla v tem COVID-u še več zapletov, tudi da je trajalo mogoče še malo več, kot bi lahko sicer. Ampak v koncu dobro, vse dobro je. Jaz sem se ves čas, ko sem zdaj že, ne vem, pomalo tretjič gledal film, sem se ves čas sprašal, a ste težko ujeli leto 99? Jaz se ful spomnim, ko je Košak snemal Outsiderja, ne? Je rekel, da je bil to še zadnje leto, ki je lahko jel Ljubljano tako, kot je bilo recimo v 80-ih, ne? Kako ste vi lahko jel Ljubljano, kakršna je bila še v 90-ih? Jaz verjamem, da v Prlekiji je bilo to malo lažje, ne? Pa na Udarnaciji. Ja, v resnici je tako, da v Prlekiji ni bilo enostavno. Mi smo, zato ker vsaka vas ima neko zelo neko rdečo hišo, rdečo posado in pol pare, pol pare vse skupaj. No, ampak tam smo rešili, Dominik je pa dosti kreativen, da je znal posneti v resnici, ne. On je znal posneti tako, da v bistvu to, da je 99, to vse ni bil nek visoko proračunski film, da bi si lahko mi kar se prvoščali, tako da v tem smislu se je on izkazal kot to najdo rešitve na nekaj, kar je bilo ključno za to, ne, vse skupaj. Mm-hmm. Zakaj leto 99? To je na tako zanimivo leto, pravzaprav, ne? Tudi za sceno videli smo, live je, zdaj ne vem, jaz se ne spomnim, je live 99 ga še živel ali ne? To, jaz takrat nisem več v live hodil, ampak ne vem čisto točno, ne? A je to, a veš, a je nekaj simbolik na tem? Ja, zdaj pač osnovna zgodba je bila pač ta, da punca piše ta pisma, oziroma ta je podpira, ker mi se ne opisala, skratka, v današnjem času je bilo to nemogoče narediti. Ne? Ker so telefoni, ker so maili, pa si zgodba ideja pada takoj. Tako da prva neka osnovna stvar je bila napisana in Grgurovič je to napisal. Potem je pa to dobil roke Srđa Kuljević, ki je bil konzultant na skriptu, je rekel, fakt je to ne bo šlo, premaknili treba 90, ker pa tukaj pada. Ta live je seveda pa, smo iskali, kakšno je bilo to, kje bi sploh to bilo, ampak potem je to Dominik povezal tudi s to zgodbo, kam je šla v live, pa seveda je bilo to njegova zgodba, ta live. Ja, mislim, ker je tukaj, ne. Film se je začel kot linearen, vsaj scenarij je tako nastavljen, kakor sem razumel, potem se pa v drugi polovici prevesi v te flashbacke in tako naprej. A je bilo to že originalno mišljeno, že ko ste snemali, že pripravljeno film, a je to potem še le zraslo od montaže? Ne, to je bilo v montaži. Scenarij je bilo linearno napisan. Potem smo mi gledali prvo verzijo, ki je bila simpatična, narejena nekje na 80%. V montaži, ampak Dominik je rekel, meni je to dolgočasno, jaz bom še gledati nelinarno in meni se zdi, da je bila to njegova zanimiva odločitev in jaz osebno
pa jo zagovarjam. Evo. Samo odločitev, da ne naravno, namreč, zgodil se nekaj, da smo mi ostali predolgo časa v vasi. Ta prva verzija je predvsem 40 minut, tako da bi dejal, da gremo hitrejši z vasi in gremo nazaj pobrat neke spomine, zato da bi zgodbo lahko pelali naprej. To je bilo. In jaz mislim, da je film bogatejši, da je to spet Dominik uspel narediti, dvigant ta film. Tega sem vesel, da se tako odločil. A imate s publike kakšno vprašanje? Kako to, da mi neč avtomobilu bilo, mislim, da sprot. A se glih takrat semo, da ste ceste zaprli? Ne, ceste smo pa nekaj avtomobilov imali starih. Ostali smo mogli pa zapirati se, zdaj začnemo kakšno avto pride. Iz današnjega časa je to že padec v zgodbi, tako da smo iskali pač te zastave, stare zadeve. Ena pumpa je bila še taka stara. Težko je to najdeti, no? Tudi smo to temu malo prilagajali temu obdobju. Kar se pa na cestek snemali, lahko zaprta. Pa tu traktore sem videl, ko ste imeli ona ta stara še. Ja. Se te še posod malo okoli ležijo, se mi zdi, te pa res ni težko najdeti. Na še kakšno vprašanje? Jaz sem pogrešala podnapise. Evo, jaz sem se tudi sprašal pravzaprav. A bi rabil za prleški dialekt podnapise? Ja, jaz sem se tudi sprašal, jaz sem tudi to Dominika. Dominik je rekel, pa mi da bojo razumeli, pa je rekel Dominik, ne bojo razumeli, bojo razumeli. Jaz sem na začetku, to je bila Dominikova ideja, da se gre vse skupaj narečil. Jaz sem bil skeptičen do tega, ampak spet zagovarjam to njegovo idejo. Zato, ker oba dva igralca sta vrhunsko spelala to, ogromno trenirala in rekla mi je, da v Sarajevo Natalija, ki je sprele Kije, pa medijsko spremna, zadeve je rekla, tukaj ni napake Miha na koncu projekcije v Sarajevo. Ja, zdaj, kar se tiče razumevanja, kaj povem, kaj bi rekel. Verjetno nekateri ne razumejo, nekateri razumejo, ampak mi smo delali do tega Orostanata na porabsko nareče in jaz mislim, da je to ena dodana vrednost, no? da je lepo, da se dela film nareče. Če je to res narejeno tako kot je, ampak ta film je proročno nebo drugače, ko so bili na Turščiki, nekaj tak iz tam, ampak moram jaz tako rekel, da je to to. Ja, kar se tiče pa razumevanje, pa verjetno se kakšna beseda se zgubi. Ja. Treba vadeti tako kot glavna igralca. Še kakšno vprašanje? Ja, jaz bi kot prvo rad bi vam čestitala za tale film. Potem na koncu me zanima ta scena na koncu, nekaj ta cestnica in potem krmita ta okrajina. Ki je to? Ki je točno ta zaključek? Ja, to je na Hrvaškem, na toku Pago. Tam se veliko snemali, tam smo že snemali, tudi je zelo taka pokrajina, je zelo lepa. Uspeli so po meni dobiti tudi, pač še sonce se je posrečilo, da on pride ven iz neke, veliko teme na odprto in se odpele pač. Koliko ste pa Timon pa Petja potrebovala za prleški dialekt? Ok, sta Štajerca, sta pa zna Mariborčana. Kako je pa njima šlo? Koliko časa ste rabljali? Ta ideja za kast je bila v bistvu od Dominika že od samega začetka. Namreč Timon je seveda sin od Brankota Šturbe, Labović, Petja je sin od Bojana Labovića, ki je tudi režiser, dokumentarist in on dosta se družila, očeta sta se družila, skupaj odraščala in potem tudi njuna sinova, skratka ona dosta od vrtca naprej se poznala, kar je za film ključno, tukaj se je spet po mojem mnenju zelo pravilno odločil Dominik. Potem pa seveda ona dosta Štajerca, ampak potem sem pa hodil tudi malo v Prlekijo, kar par meseca je trajalo, da so osvojili ta dialekt. Jaz se spomnim, je bilo, mi smo snemali maja, junija, Timon je imel takrat še predstave, ne vem kaj, igral v drami in je imel potem že toliko not, to prleško nareče, da je on v drami začel, ne vem se neko resno predstave igral, on začel v prleščini govoriti in se to pa vsi igralci to novo zdruglja, kaj se dogaja. To je ena taka zanimiva anekdota, ko smo se bolj nasnemali, naslednji dan sem prišel nasnemali, rekel starejši, jaz sem pa kar v drami po prleško, ne vem, kaj sem Hamleta po prleško, ali nekaj tazga je bilo, ja. Če
Prav jaz to vidim, da je zdaj to eno vzorce domžalskih režiserjev. Že Darko Štante je Timonu naročil, da mora leto pa pol v fitness hoditi, ne, za posledice, kjer so se mogli nabildati, ne, evo zdaj pa prleško. Malo bolj prijazno za telo, ampak kljub vsemu, evo, mislim, da ima meni vzorce. Še kakšno vprašanje z publike? Ja, zdaj sem se spomnil, da je Darko tam domžalčan, ne? Ja, tehnično Trzinc, ampak mi ga imamo za svojega, ker je več imam tukaj delo. Ja, ker zdaj delamo z njim, septembra snemamo film njegov nov. To je umis skrito predalo? Film nekaj časa predalo, zdaj že dolgo časa ni več. Je že financiran, tako da gremo snemati. Odlično, ko mi čakamo. Miha, še zadnjo vprašanje. Jaz sem prej sicer pozabil povedati pri filmu, jaz sem se omejil na začetku, ko sem napovedoval samo na Prespano pomlad, pa tiste nagrade, ki so bile takrat zelo kontroverzne, pa sem razložil zakaj, ampak pozabil sem pa povedati, da je Jezdeca štartal na festivalu v Sarajevu, se pravi avgusta lansko leto, potem je na festivalu slovenskega filma tudi pobral cel kup nagrad, se pravi najboljšo moško vlogo, montažo, zvok in pa nagrado občinstva. Tako da to je kar ena taka lepa bera. Ali film ima še svojo festivalsko pot? Ja, film se zdaj bil tukaj, včeraj je bil tukaj ta Neil Young, on piše za Screen International, je bil naš gost na premieri ljubljanski in on je takrat napisal navdušujočo kritiko po Sarajevu, tako jaz, če se ta Screen International, ki spremljamo po festivali, še nisem bral, tukaj bi navdušen. In on v bistvu zelo promovira ta film. Skratka, zdaj film dobro potuje. Čez 14 dni bo imel premiero Kitajsko v Pekingu. Linz Crossing Europe bo je objavil 13, da se še ne bi smel pojati, ampak recimo. In za Portugalsko čakam. Skratka, film se šele začel dobro mednarodno potovati. In jaz mislim, da ima lepo pot pred sabo še. Jaz bi samo upozoril, da film je cel april na sporedu tule v Domžalah, v Teliki in v Tamejhni dvorani. Če pa pogrešate Dominika, intervju z njim bo objavljen v naslednjem glasilu Slavnik, ki ga v Domžalah vsi dobijo na dom, tako da se boste lahko tam več prebrali o filmu. Moje zadnje vprašanje pa je, kdo je naredil motorje in kje so zdaj? Žiga je en motorist, ki dela. Mi smo vmes, jaz sem vmes, ki sem delal za ta medije program, za razvoj, kaj bomo se naredili. Vmes smo pa z Mikijem posnel še en dokumentarni film, ki si mi predeluje motorje. Dobil se tudi nagrado, nekaj pomembne nagrade Slovenci, ki predeluje motorje. Delajo svašta, tako, pri katerem smo imeli tudi naredil te motorje, ki so izirali, da je oba za to ameriško zastavo in tako. In to je naredil Žiga Petek, včeraj je bil na premieri. Nič, ta velik motor Harley Davidson je moj, čakam zdaj pomlad, da malo se bomo spet vozili, evo to je to. Kaj pa mopedi? Mopedi so pa nekaj v garaž, mopedi smo pa enega smo razplumpali, zato ker smo pol delali v postprodukciji zvoka, se vedno delali pol forise, se pravi, da se še ponovno vozi, šraufa, to, da se tisti zvoki, ki niso bili na snemanju ujeti, da se jih pol v studiju še nasname, tukaj enega smo razplumpali, ene pa še tam, ampak je tako, ni vozno več. Glej, naslednjič se z mopedom parkiraš, tem Harlijem se preveč hvalaš. Zmerjeno, spoštim. Miha, najlepša hvala, ker si prišel. Hvala za vse, kar si nam povedal. Zdaj pa vabljeni ven še na kakšen kozaček pa debato. Jaz sem pripričan, da v filmu bo malo si kakšna refleksija padla. Hvala, ker ste prišli. Hvala.